Hvala, živjo. Tele se vam javljam iz največjega potočnega slapa v Sloveraju, Slap Šum. Potok je pa Miloščica teče. Miloščica. Potok Miloščica. In tele not se bojo kupali. V zim in polet. Ene par stvari bi vam rad povedal. Makareška pogodba je prevedena zdaj v slovenščino. Angleška poslanka Janice Atkinson je povedala, zakaj gre. Med drugim noter piše tudi to, da ne bomo smeli uporabljati z njimi drugega jezika kot njihovega. 59 milijonov migrantov, muslimanov, hočejo pripeljati v Evropo do leta 2025 in zamenjati avtohtono prebivalstvo. Pripravljajo kaos, to delajo bankirji, Združene narode vod Rockefeller, Evropsko skupnost Rothschild, Soros ima na svojem seznamu, ki je pod Rothschildom, na njegovi plačilni listi, ima 227 evropskih poslancev. In evropski poslanci delajo za denar, prodali so se. Za denar so se prodali. In delajo depopulacijo na vse možne načine. Združeni narodi so častilci hudiča. Tako da, pogledajte, kaos je neizbežen, vsi proti vsem, kot je zapisano v Razodetju, v Svetem pismu. Mi smo prišli do konca. Tretja svetovna vojna je pred vrati. Tako da, malo premislite, kako boste praznovali Božič. To je ena zadeva. Druga zadeva, računalnik je zelo nevarno orožje, zato imam jaz take podočnake, ker preko interneta spuščajo dodatne valove in frekvence, ki uničujejo naše zdravje, naš DNA. Wi-Fi je izredno škodljiv, povzroča sladkorno, neplodnost, migrene, raka, nespečnost in tako naprej. Skratka, napadeni smo z vsemi orožji za zmanjšanje prebivalstva, kot oni radi temu rečejo moderno depopulacija. 7 milijard ljudi hoče se znebiti na zemlji. Bankirji vodijo svet, Rockefeller pa Rothschild. Ona da sta glavna. Ne vem. V glavnem, pojte malo naravo pogledati. Pa pripravite se, da bomo brez elektrike kar nekaj časa. Pripravite se, da bomo brez elektrike kar nekaj časa. V Ameriki je Homeland Security prejšnji teden objavil, da ne se državljani pripravijo za 6 mesecev brez elektrike. FEMA camp, Homeland Security. 6 mesecev brez elektrike ne se državljani pripravijo. Pripravljajo vojno, razumete? Vojno pripravljajo, pripravite si zaloge hrane. Zdravil pa vode. Pa kako te brez elektrike živeli? Pa časa ne vem koliko veliko. Za Božič je lahko že ognjemet. To je to, ajde, da nam predolg. V naravi je lepo, ija, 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 o. Bog vas blagoslovil, da se boste zbudili v resnici. Enkrat že v življenju. Ne čakati na zadnjih 5 sekund.